kaj, probi si vizualizirati, kako je igrca. Pogledaš ta teren, ki bo zdrsnil dol, in bolj to, če drsneš kaj, greš kaj. Ampak greš tako, da ne padeš. Ej, teče mi po palci dol šut. Pa še nimam telih footpagov, zdaj se čist zlatni šut zasil. Dva sva že na tej cesti, pa ti pa ne, tako gre.